Ker je to ben grem bil čisto dečan. Tle bo zdaj ena voda dol. Tle sem dan čel, pa sem še pol ten del sredi tam. Tle bo ena voda mehna. To je nekaj, če ni želi imaš čisto. Ne, ne, en tak čist mehen vragabanček je. Zdaj me frizane dol. Aha, tam.